prihodnost svetla se v daljavi blešči. Preteklost temna vedno bolj in bolj temni. Prisluhni krogli, to je vse, kar si želiš, če si osusova lev, hijena, mačka ali miš. V kroglo desa zate gleda, da ma ostrega pogleda, vse pove ti po pravici, ne presejda, ne najeda, ko spregleda ti pove tvoj lajf bolit ali bo beda. Desa pač edina jasnovidna je soseda. Ja, dober večer, vsi trije gledalci, ki ste kupili karte, lepo pozdravljeni. Nonoč imamo enega res super gosta, ker ste že pač videli napisan. Najprej naj predstavim svojega stalnega asistenta oziroma našega plesavca. Dober večer tudi iz moje strani. Ja, to je Lukas Lukas. Upam, da vas je osupno svojo izjemno koreografijo. Ti, ampak, ko sem se speljala v Koper, sem videla, a si se testiral ti? Ja. Ja, ker sem videla vrsto od dekanov do sem. Ja. In ti si bil šele 4 km pred vzemno točko. Res je. Smem. Ja, kako si pa to hitro prišel? A sem? Ja. Ja, veš kako je, ne? Ene 4 babice sem podaril, ene 3 sem omaknil, sem rekel, men se modi, urgentno je, pa sem se skomovčkal do tja, ne? Ja, pa ti veš, pa si imel test, da si negativen, ko si stal v vrsti za oduzem, ker to mož mi, to je na odlok vlade. Ja, ja, valjda, valjda. Okay. Ti si se testirala? Ja, vsak, se vsak jutr testiram. Se veš, Clear Blue imam. Ko je 99,9% bolj zanesljiv, kot ta antigenski, pa tudi, če me malo več košta. A, tako? Ja. E, kaj pa mi je zdaj tle načekava, no? Koga pa mava danes? Ha? Ja, mava še enega gosta? Mava enega, ja. Se veš, da mava, ne. Sam ne vem, če bi ga sploh... pa napoveva? Ha? Mogoče bi ga bolj na koncu dodaje, ja, veš. Zakaj? 5 minut. Tako, no, je čudno. Precej čuden je. Pa grozni izgovoren. Mislim, sploh ga ne moš ustaviti ven, ga moš odnesti, zakopati ga moš, da utihne. A lahko gibam. A je Rado Mulej? Kdo pa je to? A je, ne poznaš? Ne. Poj pa, veš, kdo je? Jelko Kacin. Nema ta pa isti problem. Oba dva sta šele pri 8 letih začela govoriti, zdaj pa not prinašata. Ja, no, ampak ga moramo najaviti, ker je že pisal, posod je bilo objavljen, ne, mogoče ja. Eden od 3 celo karto kupil za njega, a ne? Sem pa res fer, če kdo pa je? Ja, bom pač povedala. No, coj bo torej z nami neustavljivi šarmer, ja. Pevec, plesalec, igralec, voditelj, seksi, duhovit, največji, Lado Bizovičar. Dobar večer, dobar večer. Respekt. Ja, respekt zdaj je, kar je. Hvala, hvala, hvala obema. Hvala, živo. Ja. Pozdravljeni, pozdravljeni. Gospa Desa, wow. Gospod Sluka. Baje se vam zelo mudi danes. Kam se mudi? Baje se vam zelo mudi, da te sam 10 minut klemaš. A to je, ajdi, deset, dobro, za 10 minut, mogoče, ali malo podaljšamo. Lepo prosim. Ja, bomo videli, če bojo kaj gledalci klicali, pa spraševali. Drugače moram predstaviti našega plesavca, on je poklicni plesavc, Lukas ja. Lukas. Predstavitev ni potrebna, zelo dobro poznam. Aha, no, on je tudi varnostnik tukaj, pa hišnik. Vse, ja, in v en osebi, ja. Dežuren. No, začel je kot baletnik. Zakaj se ti pa ni šlo pol z baletom? In končal kot? Ja, veš kako je, ne, tam prepozno sem začel, ne. Pa sem pa prehit končal. A veš,
Je pa stalno depresiven, tako da ne vem, kaj si bova lahko z njem pomagala. Krasen, gliha v kup štriha, fajn. Pa smo pa trije. Ja. No, fajn, smo vsi na tabletah. Ja. Jaz sem danes pustil svoj obrok jutranji. Tako da... No, tukaj imamo pa tudi še eno mačko, ki prerokuje, ne, ker to je pač, ja. Tako rekoč, deževalska oddaja. Ne, in prosim, Lukas, da prineseš mačko. Absolutno. Aha, v redu. Aha, vidim zdaj. Ja, jaz sem se že bal, da govorimo o unim vedeževanju. Veš, kaj so včasih goloba vodali. Ne, v krogli, vedeževalski krogli. Pri suhi krogli to je vse, kar si želiš, če si osusova levhijena mačka ali miš. V kroglo desa zate gleda, da ma ostrega pogleda, vse pove ti po pravici, ne presejna, ne najeda, ko spregleda ti pove, tvoj lep bolit ali bo beda. Desa pač edina, jasnovidna je soseda. Krasen. Evo, zato je bilo vredno priti. Moram priznati, jaz sem velik ljubitelj iz raznega plesa, horton tehnike, prav de jure, grond, te, in te stvari. Čudovito. Se ti bo še kaj zaplesal, a ne? Prosim. Ne ti predstavim mačko, to je mačka, ki je ime mačka. Ta mačka obstaja tako dolg, kakor svet. Ona je odvedno tukaj. Zdaj, najnovejše znanstvene raziskave celo v to smer grejo, da je ona ustvarila svet. To se vidi ona, po, kar, ne, vidi se to po fontu napisa, ki je očitno Mezopotamija in prej. Kar ja, ljudje, prosite. Ja? In ona pač vse ve. Za preteklost, za prihodnost ni da ona ne bi vedela. In tudi nikoli še ne zmot, ker je res 100% jasnovidna. Zdaj, jaz nimam tega daru, ne, ampak imam pa nek dar, da slišam, da jaz jo slišam, kaj ona govori. Ne? Razumem. Mogoče zato, ker imam muc v imenu, mogoče je to s tem povezan, ne vem, ampak v glavnem... Mediji, vi ste mediji od mačke mačke. Jaz od mačke mediji. Razumem, ja. Dober. Torej, jaz bi kar začela s tem, kaj vam mačka nocoj zapovedati. Prosim, zato sem prišel sem, da se naučim kaj o sebi, da izvem kaj o sebi in predvsem, da postanem boljši človek na podlagi napotkov. Nisem sicer videl mačke, ampak cool, meni je v redu. Ja, jaz mislim, da bo to potrebno. Ja. Torej. Mačka, prav, da ste rojeni v Sloveniji ali v okolici? Ja, mačka ima prav. No. Prav, da imate mešane korenine oziroma, da imate afriške korenine. Mačka se ne moti. Mačka se ne moti, ja. Čak, samo enkrat še vprašam, ker meni se zimate bolj mongolske poteze. Ne, ona trdi, da imate nekaj za Afriko. Ja, razumem. Ja, res je, moja mama je iz Afrike. A vidite? Zdaj vidim. No. Zdaj vidim. Razumem. Ok, torej afriške korine, to vse štima. A še kaj vidi, ali je to to? To je vse, kar vidi ona v meni. No, pa bi še kaj povedal okoli teh afriških korenin. Ja. Vi niste bil rojen v Afriki. Ne, nisem bil rojen v Afriki, rojen sem bil v Sloveniji in najbrž ravno zaradi tega dejstva, da sem bil rojen, je potem so mati torej pobegnil v nasprotno smer, ker vsi drugač hodijo po... Ona je šla z Lampeduze direkt dol. In je tudi tam ostala zadnjih, mislim, 15-20 let. Dokler se nisi začel sam preživljati, niste začel. Tako, ja. Ko sem začel sam preživljati in nekako, ja, je počas spet nazaj začela hoditi, tako da, ja. Mačka je povedala, da je Chuck Norris umrl. To sem jaz tudi slisil, sam zdaj že boljš, no. Okay. Hvala Bogu. Ja, ja. Okay. Ja. To je bil trenutek nepazljivosti, ampak ja. Ja. Oh, ti ne sedaj boljš. Okay. Čakajte, zdaj naprej, da vidimo kaj. Ker mačka danes ima to zapovedati, ne. Kaj beš, da nam? Ko mi sledim. Ja, okay, ja. Prosim, da ne bo kugla počla, ne. To. Sej, Marička.
Aha. Mačka prav, da v vašem majhnem, skromnem, enosobnem stanovanju živite trije. Ja, drži. Res je, dve cimri imam, ja? Ja, da, in da imate ženo in enega otroka. Ja, res je. Aha. Ja. Oh. Mačka je povedala, da boste še enega otroka dobil. Ne, ne, to je pa... Ja, ja. In to hmal. Ne, ne, to pa se... Ne, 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 ne. To meni je rekla... Ne, ne, ne. Moja starejša cimra je rekla, da je samo zadnje cajte zelo napeta, napihnjena. In da tudi videl sem jo pri njenih prehranjevalnih navadah, tako da po moje sam to. Nemogoče. Nemogoče. Ali še enkrat preverite. Mačka se ne mod. Bom še enkrat preverila. Ne. Trdi, da boste dobil še enega otroka in to zelo malo, v par mesecih. No, pa pa ne mačka še, če že gleda v prihodnost, ipak se šov imenuje prihodnost, ja. Ne poveš, kam za Boga ne dam tega, če more bitenga naslednega, tretjega cimra ali cimro. Kam ne dam? Torej, še en otrok ali pa? Marija, gospod Lado, se pa tudi nepraktičen, se tročki so takile, to daš v škatlo za čevle ali pa za, kaj so že tiste, za pancerje. Dobar, ok, kot prvo, dva problema, ne smučam, kje ne dobim škatlo od pancerjev? Mah. In drugo, otrok crasejo, mislim, kaj pa, ka prerase škatlo, potem pa v predal ali kako? Ne, pa boste že tam, vam bojo že v Hoferju dali eno tisto škatlo kartona sto. Ta večja, mislite, za... Vdrciklov, ja. Dobar, okej, okay, ampak pa pride oba najstniška leta, kam pa pol delu, kaj pa ka otrok shod, pa pobegne iz škatle čim ali vrečke? Čim otrok shod, ga je treba privezat. Dobar, vem. Ali pa na plesno upisat, ne? Dobar. Ja, pa kaj še, prvič zavlačuješ, da čim kasneje shod. Okej. Okay. Tudi doma se morate vsi plazat, da ne bo po gruntu, da se lahko hod. Razumem, razumem. No, in pol, ka pa shod, se ga priveže za mizo. Ja. Sam s čim se ga preveže za mizo? Ja, to je pa zelo dober vprašanje, ker za mizo ga moraš prevezati z eno močno vrvjo, ker čim bo dobil zube, jo bo pregriznil. A, ja. Torej bolj, da niso naravni materiali, pač zaradi zobovja, ne, novo nastalega, ampak neki umetni, to je za mečar celovit, recimo. Recimo, evo, za mečarce, za tune, neki razumem, tazga. Razumem, ja, ja. Daj pa se lo prešalta na ta pravo verigo, a je to že prednajstniška? Na ta pravo verigo se prešalta pa potem, ka ima že vse zube. Razumem. In, ko ste me pa za puberteto vprašal, ja. Ko pa pride v pubertet, ne, ta veriga je najprej za manjšega psa, pol za večjega psa. Do bika. Do bika. Razumem. Do volovske verige. Ampak takrat se jih začne pa v klet prve zvet. A, okej. Okay. Si, mi, ja. imamo klet v bajti. A bo vsaj kolesarnico, no? Klet. Okay. Sam ima pa lesene, tudi lesene štange ima, mogoče bomo, a je tu moram kaj, a moram kaj tapecirati, a je treba kakšno vdobje? Zakaj pa, da se v razvado ali kaj? Okej, okay, razumem, ja. Razumem. In potem, kjerga leta pa se otroka običajno spusti pol ven, da gre v nek svet, da dela bruke staršem? V bistvu, fajn je, če čim prej pobegne, ne? Razumem. Prvič je tako, da razumem. On prvič se mora znati, kako se bo rešil, pa vse to in razumem. Pol pobegne in je tolk, se te toliko boji, razumem. Da ga ni več nazaj. A pa je kakšna razlika med to, vidim, da krasna vzgojiteljica, ja, čestitam. Jaz seveda imam tri otroke, imam ja pa jaj, kušne, halo. Čestitam. A veste. A pa je kakšna razlika med vzgojo punčke, ali pa, torej samičke ali pa samčka v tem primeru? Ja, lejte, jaz imam tri samičke, ne? Razumem. Predvsem morate paziti, vi imate eno samičko do zdaj, ja, ne? Ja, ja, zaenkrat, ja. Očitno. No, zelo morate paziti pri vaši samički, da ji nakažete majhnih fantkov. Razumem, ker koga se lahko navati ali... Zmedene so. Razumem. Zmedene so lahko se jim, a veste, ona, recimo, samička ima zelo veliko perspektive, da postane zdravnica, astronautka. Če bo pa prehmal fantke videla, veste, pa vprašajne, pa tamle prodajala kruh, pa
Ne vem, ali pa v najboljšem primeru bo kozmetiko prodala. No. Dobro, pa se tudi to je časno. Ne, se poklic. Je časno, se nič ne rečem. Odvisen od vaših ambicij. Do, od mojih ambicij za mojega, za vašo otroke. Tako. Ja, za samčka, pa jaz nimam toliko izkušen, vsekakor jim namotno. Jah, predvidevam, da ni dobro, da jim ostre predmete dajete v roke. No? Zastopam. V redu, neč bom, da, torej, držim pesti in fige, da nav samček. Okay, cool. Razumem. Ja, res. Razumem. Ker pol bo pa zelo hiter z volovsko verigo treba vleteti. Razumem. A krasen, jaz bi sam rad povedal, jaz sem vesel, jaz sem pričakoval, da bom sam zvedel, kaj je v prihodnosti, ampak ne, jaz dobim tukaj še, dobim še staršovsko šolo, hvala. Hvala, gospa Desa. Ni za kaj, z veseljem. Res, lahko sem tudi kakšne druge gospodinske nasvete, povem, če jo zanima ali pa ljubezenske, vi samo vprašajte. A bi vi, mogoče vi mačko kaj vprašal? Ja, seveda, mislim, kar kakole ali koga. Seveda, posluša vas. Dobro, okej, okay. A lahko mačka pove recimo kaj o, kjer del prihodnosti me zanima. Mislim, kaj recimo, ne, zdaj te dni, tedne, mesece, najbrž leta, redko se mudim po gledališčih, razen danes izjemoma, še enkrat hvala, draga publika. Kako je s tem? Kdaj se bom spet potikal po odrih širom Slovenije in širše in se zabavil s publiko? A pogrešate to? Pogrešam. Jeben ti pogrešam. Ja. Res pogrešam. Jeben vam, upam, pardon. Upam, da publika tudi, no. Ja? Ja, glejte. Mačka, si ti slišala? Kaj praviš na to? Ups. Tole me pa kar zmrazil, ker mi je povedala. Dobar. Zelo možno, da nikoli. Kaj ne bo? Zelo možno, da nikoli več ne bojo odprli gledališč. Ker ta virus, veste, ja, tok hiter mutira. Ja. Res tok hiter. Vi takole naredite, pa je že mutiral. In v bistvu se nam obeta precej apokaliptična prihodnost. Možno, da bo ta virus mutiral, mislim, mačka pravi, da je to njegov namen, ne? Prav. Da bo prišlo do zombi apokalipse. Okej, okay, prosim, ali lahko kakšen datum ali kaj, kdaj pa? V nekaj letih bo prišlo do zombi apokalipse in če ste zelo pozorno opazujete okolico, ja, pa ljudi v svoji okolici, pa recimo tudi na televiziji, če zelo pozorno opazujete, ste mogoče že kakšnega videl. Zanj sem gledal en kviz in se mi je res del en voditelj kviza, katerega imena ne bom omenil. Ja, ne, nobenih imen. Ne, nobenih. Ne. Lahko pa sprimki. Ne, bo Godler bo ful užaljen. Lahko pa sprimki, ja. Lahko pa sprimki, da ne, imamo zemlji. Galunič ni zgledal fajn. Galunič ni zgledal. Bled je bil. A Galunič, jaz sem, aha. Galunič ni zgledal fajn, bled je bil. In srepo je gledal v kamero. Se je govoril nekaj, ampak meni se je zdel na poti do teh, ne vem. A veste, smo pa bar Godlerja na sumu, res. Oh, Godler, on je pa ne samo zombi, on je vesoljci in zombi. Ja, no ja. Samo ni on Joker, on ne igra Jokerja noter, v kvizu. Ne, to je, a veste, Sluka, to je pa, pa Mario igra, Jokerja. Ja. Mario torej igra Jokerja, Jure Godler, pa nekaj drugega, sam ne vem kaj. Aha. Jaz tudi ne, ampak veste, kako je zdaj ena značilnost za zombije, to vesoljc, ki ste omenili, to je zelo dobro, ker prav mačka mi je povedala zanč, da je v bistvu virus vesolja in da je tukaj od nastanka sveta v bistvu nastala hkrat mačka in virus. Ja, zato ga tako dobro poznam, ampak no, ker se zombijo tiče prav mačka, da jih prepoznaš potem, ko se oni ne smejejo, ne? Ker jaz sem en čas mislila, da je predsednik vlade zombi, ampak jaz sem ga videla, da se je enkrat na eni sliki smejal. Ja, torej to izključuje pol to možnost. Je pa kompleten lajbah 100%. Oni so pa reptili in zombi, 100%. Ja, to imate pa prav. Ja. Uf,
Dobro, a lahko nehamo v drugih ljudi govoriti, pa o meni? Ne, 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 se ne bomo v drugih. No, vprašal ste me, a ne? Kako ja, sem smo šli do zombijo. Jaz sem pač povedala, kako se zombija prepozna. Nikoli več v teatru. Ne, nikoli več, ampak, lejte se, vi imate tudi en teater, zdaj, kak se ga lahko na skretu, skretu gleda. Na skretu, na spletu. A ja, na spletu. Spletu. Na spletu, vse je tudi na splet, je tudi na skret, ga lahko neseš. In ja, imam predstavo Optimisti in to je svoj vrsten teater. Ja, no. Čeprav igram, pa moram priznati z dvema zombijema, to je Rifle in Gojko Ajkula, manj znani kot Goran Hrvačanin. Uh-huh. Ja, ja. No, se sem to gledala, veste, ja? Bova še pol malo kasnej govorila, kaj? Aha, prav, mačka, da polka bojo vsi zombi, obstaja možnost, da se bojo gledališče odprla, ampak mogoče tudi prej, no, sem noben ne bo več hodil gledališče, ker so ljudje do zdaj pogruntali, da se da super shajati brez gledališča, ne. Ja, krasen, ja. Še dober, da nimate tega šova v gledališču, perfekten. Krasen, krasen. Dobro, kaj pa, a lahko še kaj vprašam, kaj pa televizija? Mislim, televizija pa... Jaz ne vem, če veste, jaz tudi na televiziji, drugače se pogosto mudim zadnjih 45 let. Pa, uh-huh. Mogoče pa tukaj, te prosim vprašajte, če lahko mačko. Kaj bo s televizijo? Kaj bo s televizijo? A bo še obstajala televizija? Manj me zanima televizija, kot, ampak kako, kaj bo z mano na televiziji? Ampak lahko tudi, a kaj bo s televizijo? Ajde, prosim. Uh-huh. Ja, to sem si tudi mislila, ja. Ja, itak. Takole je. Kar se tiče televizije na splošno, jo ne bo več. Zaradi tega, ker bo imel potem vsak svojo televizijo, recimo, ne vem, v sosed vodovodar, bo imel svojo televizijo, bo tam oddajal svojo reklamo za svojo firmo, pa vrtel bo tisto musko, ki ne mu paše, ne. Pipa TV. Tudi vi boste, Pipa TV, ja, ja. Paškarje TV. Razumem, za ja, frizerje pa, mogoče. Tako, ja, ali pa za trojače. Kastratorje. Tako, ja. No, in tudi vi boste imeli svojo televizijo. Ok. Ampak, ker bogati, ne, ljudje si bojo lahko privoščili malo boljšo televizijo, ker bojo lahko tudi zvezdnike najeli in jih plačali, ne. Razumem. Moj vodovodar sicer tema odnarja. To bojo no, same zvezde tam. Ja, no, ampak, ja, no, vi ste pa je ogromno zaslužil s to Hofer reklamo. Gore, gore denarja. Gore, ne. Oh, gore denarja. Ja, mislim, to ja. So svoje vrstne težave, ki jih prinese naš poklic, sploh uspeh v tem poklicu, ker je treba kar naenkrat kupiti gradbeno mehanizacijo, ampak ne za gradno, veste, ampak bagre, za to, da nakladajo vse ta denar, kamione je treba imeti, pa je treba garažirati tega hudiča, a veste, in tudi denar ne moreš kar nekam dati, ne moreš ga v garažo zapeljati, tam lahko splesni, vlaga mu škoduje, inflacija mu škoduje, pa take stvari. Jo, to je pa tako sitano, veste, koliko se mi smil, tako vem, da tako verjam, verjam, ni lahko, res, gospa ne. Desa, ni lahko. Ne, ni, ni. No, ampak to je, kar se tiče televizije, a bi ti lahko meni malo vode? Absolutno. Pa bi pa bil že čas, da telefone odpremo. A tudi ja. Telefone. Pa po četu, če so kakšna vprašanja. Ja, ja odprite telefon. Sicer zelo dvoma, ja, veste. Ja, vem, sem pa presenečen, da znate uporabiti vstavko besedo čet. To me nekrlo vdušuje. A pa si presenetelj, ja, veste. To me je Lukas naučil ja. Zanč. Drugač pa sem kolem ben nakliče, tako da se nam te kje se kjeru, slučajno smo lahko čisali. No, med tem, ka pa čakava tel dialog, še jaz... Ne, vidva vodo spita, jaz bom pa telefon napovedal, da sploh vejo kam poklicati. Aha, ja, on napovedal. Ker imamo zelo težko številko. Razumem. Ni tako Ruf Mihan številka, ne, ampak je poklič, prosim. Prosim, da slepo... Čekaj. Nič, sedem nič, tri sedem nič, sedem štiri ena, ti sam poklič na nič, sedem nič, tri sedem nič, sedem štiri ena, poklič na nič, sedem nič, tri sedem nič, sedem štiri ena, poklič na nič, sedem nič, tri sedem nič, sedem štiri ena, če nas pa ne dobiš, pa sam v čet napiš, nič, sedem nič, tri sedem nič, sedem štiri ena. Zveza je narejena. Izvolite.
No, telefoni so odprti, ampak tako sem rekla, brez strahu, nobena bo poklicala, mogoče bom jaz poklical. Dej ti poklič. No. Prosim, gospod Sluka, Sluka. Ti poklič, ali pa lahko tudi vi pokličete mene, mislim, ne že en poklič. Vsemo znajo. Desa, a ne, tako sem isto po telefonu, pardon. Ja. No, kje so ostala zdaj pri teh televizijah, a ne? A je že kaj načeto gor? Nič še ne kaže. Sej kul, sem imam jaz veliko vprašanj. Jaz ne rabim ljudi, da vdirajo v to. Jaz kao če skoraj za psihoterapijo. Ker lahko bi tudi tukaj par stvari razrešil, ki me že od mladih nog tarejo. Kompleksi, take stvari. Ne, ampak mene zanima prihodnost. Ja. Prihodnost. Kako je pa kaj z mojo fizično kondicijo? Ne vem, če veste, ampak sem strasten športnik. Večkrat po štengah, ker pač nimamo lifta obajt, lupam sadje sam z golimi rokami, se tudi spotim pri tem redno. Kako bo z mojo fizičnim počutjem, fizično kondicijo in konfekcijsko številko? Če lahko mačko, prosim. Uh-huh. Kjer sadje pa najtežje lupte? Ja, gospa Desa, se vsi vemo, da mandarine so one ta simpel, ne? Kaj pa pomaranče? No, te zimske ste debelo kožo. Pri pomarančah pol še niste, ne? Ne, sem še, ampak me skrbi, ker vidim, kako telo deteriorira s časom pri nekaterih ljudeh. Kar, prosim. To se pravi... Dobro kaže. To pa res dobro kaže. Dober? Ja. Čez kakšen let boste lahko že lubenico razrezal. Krasen. Ja. Krasen. Dobro. No, to pa je res dobra novica. Res, kar ustrajajte. V teatra noveč, televizije ne, ampak lubenicom pa ja. Tako jo bom. Oh. Takole, mogoče pa čez 3 leta že kar tako. Perfekten. To sem si pa res mer želel probati. Mislim, lubenico. Krasen. No, vidite, hvala. Saj nekaj pozitivnega. Ne, pa čakajte za konfekcijsko. Z konfekcijsko številko. Ojo. Prav, da pa to zelo banalno vprašanje. Zaradi tega, ker vam itak nimate smisla za modo. Da ste zmeri grozno oblečen, tako da vse en lahko hote okoli tudi v reči za smeti. Perfekten, dober je. Hvala. To je povedala. Hvala. Ja, ona pač pove. Okay, no. Lahko še eno vprašanje? Ja, kar. Nekaj me zanima, glede na to, da gledališčni televizije očitno ne bo, mislim, razen če me bo sosed vodovodar, električar, avtoličar ne je v redu, razumem. Ampak mogoče vprašanje, kaj me čaka v prihodnosti, kaj pa bom počel, ker se ene duri zapro, se druge pač tudi če zapro, pa pol očitno še tretje, pa četrte, ampak pol se pa ene počas odpro, kjer so te duri. Gospod Lado, odprli se bo vse, a veste, šele pol se boste najdu, šele pol se boste začutil, ko se bo, ko te nehal afne gunca po televiziji. To mi tudi foter prav. To boste, pol boste vi. To. Ne, zdaj pa ste kar neki. To je to. Foter me sprašuje pri mojih rosnih 52 letih. A boš oče v penziji? Neverjetno, ja. Ja, pa je pa to ta poklic, ja, pol. Penzionist, takrat si pol, ne. Ne, sem... A je to, kar me čaka? Grem v penzijo? Ne, bom jaz vprašala. Vprašte, prosim, mačko. Ja, ne vem. A je to možno, da imate vi neko skrito željo, da bi bil kozmetičarka? Mislim, zdaj se pa res že dolg svalka po televizijah in medijih pa to, ampak do zdaj noben novinar, pa sem imel pravka tudi s dobrim, pronicljivimi, veste, kako Vesna Milek sprašuje, tudi človeka vrta tlele noter, vem. Ampak ni pa prišla do tega, da nekje v globoko meni tli točno ta želja, res je, kremce, serumi, tale... Kakšen mozoljček stisen. To mi je tukaj krasen. In te malo urodje, veš kaj? Ja. Krasen, pa z vatko, pa te bloge. Pa kogaj že, pa kolagen, recimo, kolagen. Je perfektno. Te naravne ali bolj tukaj na živalih so delali teste ali bolj te naravne? No, se živali pač... Lejte, jaz imam zelo rad živali. Jaz,
Če kakšen kdo... pa je vaš odnos do živali? Krasen je moj odnos. Hvala, da lahko enkrat s tem upravim. Jaz imam zelo rad živali. Živali so najlepše. Dobro, razen delfinov. Delfini mi grejo na jetra. Ja, škodo delajo po morjih, trgajo mreže. Skozi imaš občutek, da se te režijo v faco. Ko te jebe. Pa se pa harpuni. Ba jaz sem to najpametnejše živali na svetu. Pa se pa harpuni izogen, če si tako pameten. Veste, ne, drugače imam pa res rad živali. Vse živali. Razen pande. Pande me malo motijo, ker veliko škodo delajo kitajskemu pohištvenemu gospodarstvu. One to bambus vse požrejo. Ne vem, če ste vedeli. Pa tudi v pohištveni industriji bi lahko kontribucijo dali. Eno prispevk bi dali pande. Predstavljajte si, da bi imeli na kauču lepo kožo iz pande. Za koga moramo jeti krave samo po tleh, če bi imeli pa lahko pande? Pa tako naprej. Ja, drugače imam pa zelo rad. Zelo rad živali. Ampak kar se pa tiče kozmetike, pa za to pa so. Ja. Ne bo testiran. Ne bom jaz pustil, da ena stranka, da pride gospa v najlepših letih, ji dam kremco, ki ni testirana gor in pa ima pa lišaje zaradi mene. Ja. Kako pa bo moj salon priladot? Ja. Recimo, kakšen sloves bo pa imel na Facebooku? A ne? Tako da toliko o tem sem se malo razgovoril, ker se upravičujem. Torej, končno me čaka to. In potem si boš lahko vdahnil, ne bo ti treba biti več zabaven, ne bo ti treba skozi razmišljati, kaj boš si mogel zdaj novega spomeniti pred kamero, kaj boš rekel. Krasen, krasen. Mislim, lahko se boš s strankam pogovarjal čisto običajne stvari. Končno. O menstruaciji, o meni, o moških. Končno. A ne? V receptih, ne vem, v čistilih, ja. Ampak to je pa res en lep poklic. Krasen, krasen. Marička, da mi jaz tudi malo razmislila o tem. Mislim, no, to je pa to je pa prva dobra novica, ki ste jo danes mi dali v prihodnosti. Ja, zdaj, prej smo omenili Hofer reklamo, ne? Ne, vi ste omenili, nismo jim. A ja, no. No ja, jaz ste, sem jo omenila, ja. Smo... zdaj pa, da ste ogromen denarja dobili zajedno. Ljudje si zelo predstavljajo, da je to lahko zaslužen denar, ne? Ampak jaz osebno vem, da ni, ker sem tudi jaz kdaj kakšno posnela, ne? Ja. Da to ni tako, da ti prideš, pa malo afne zaguncaš, pa dobiš ogromen denar. Se jaz ga nisem dobila niti 1% od tega, kar vi dobite, ampak v redu bom prebolela. No, to se kar gara. Koliko časa ste snemali? To je bilo... Zdaj, če bi moral prešteti, to je bilo večkrat 45, mogoče celo 52 minut. Najmanj. To smo trpeli, pa reflektorji, veste. To so minute tekle kot tedni, kot meseci. Pa še to pod masko. Pa... To je treba napudrati. Jaz sem bil vsaj 15, mogoče 18 minut v maski. Jezus Marija! Ja, prav ste povedali. Pa se vse borčevsko penzijo dubil za te reklame, ker to je pa res grozen. To je pač eno samo odrekanje. Tam moraš biti na voljo tem režiserjem, ki te pa usmerjajo. Jaz sem si brke moral pustiti. Ja, gospa Desa, vem. Men pa enkoli napstijo, da si brke pustim. Ja. Ja. Pa si to pa želim, škoda. Da bi si jih daj pustila. Pa je škoda, ker to reklamo bi si pa jaz zapomnil. Reklamo, ki bi vi imeli brke. A veste, apeliram na množico režiserjev in oglaševalcev, ki nas gledate, da gospod Eso enkrat, končno enkrat pustite v reklamo, da gre z brki. Dej še za brado reč. Pa brado. Po prsi se bom pa brila, no. No, to je pa čist intimna izbira. Lahko pa pridete k meni v salon? No, to pa sploh. Sam ne mi iz laserjem, ker jaz imam rada svoje brke pa brado. Ne bo šla kar po starem, bo kar skusilenco. Kar nadaljujete. No, verjeten še ena slaba stran reklame. Ali pa dobra, kakor za koga. Meni ni bila zelo všeč, kadar... Sem imela kakšno reklamo, je to, da te ljudje na cesti stalno, ne vem, za mano so pred leti vpil ferdo, piš pa take stvari. Razumem.
Za vami najbrž Hofer cena, PR, kaj tazga? Ne, ne, oni, veliko ljudi je zdaj vstopili v čudoviti, vsi repajo zdaj, vsi repajo za mano. Jaz ne vem, če sem kdaj to rim že slišal v življenju, kakor jih zdaj slišam pri preprostem sprehodu po cest. Je pa res, da z masko, sploh čez ušesa, manj slišeš, tako da je fajn, fajn. Moram pa priznati, da jaz imam tako mater rad. Se ga imamo vsi. Vem, se ga morate imeti. Jaz začnem svoje dneve s tem komadom. Ja, ja. Tako se komad začne. Ja, ja. Ti, sem prosila našega Lukasa, če bi odrepal malo nujno reklame. A bi? Ja, lahko. A lahko podlago pa še, da če še kdo pokliče, naredim reklamo? Ja, lahko. Dejmo pa. Dej, podlago. Prosim. 0, 7, 0, 3, 7, 0, 7, 4, 1, alles zusammen für den Hoferpreis. Wir haben Bisovica zum Hoferpreis. Hat die schöne Schuhe zum Hoferpreis. Ich habe Hände-Uhre zum Hoferpreis. An der Sofa in Dessa zum Hoferpreis. Hat bizarrische Frisure zum Hoferpreis. Hofer, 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 Preis, Preis. Bravo. To je bil pa originalno. Skladba v izvirniku, krasen, krasen, krasen. France preširen bi bil zelo ponosen. A ne? Ja, krasen. Ja, se mal je na Preširnovo Lenoro tudi ulekala, ne? No. Jaz sem tudi upazil, ja, prav res. A lahko še malo ženske? Lahko, dejte, kaj pa bi radi povedali? Ne, mačka hoče nekaj povedati. No, prosim, prosim, kar. No, povej, mačka. Ja, prav mačka, da v vaši preteklosti močno obstaja in je bila za vas zelo pomembna neka fatalna blondinka. To je res, to je res. Ampak jaz ne vem, zakaj zdaj vlečete najino preteklo zgodovino ven. Desa, jaz sem mislil, da bova to ohranila, pač, da to ne bo ven, da ne bote zdaj tega ven vlekali, ampak no, ja, pač ste v enem obdobju... Se tega je že dolg, je, ampak ste bili pa... Še vem, zmer sem, jaz sem še zmer jaz tega še zmer nisem prebolil. Vaše zavrnitve, gospa Desa, jaz ne vem, če jo bom kdaj. Bili ste, zame ste bili ena, edina, prav fatalna. Del mene je umrl, že zavni. Ja. Jaz sem napisal enemu boybandu, kmat, ubila si del mene. Ne veš, kako boli. Naprej se žal ne spomnim, ampak čutim pa še Lado, vedno. Lado, se ti upravičujem. A ja, zdaj sva pa na ti. Zdaj sva pa na ti. Ker smo pa ven iz bajte metala, pa koga. Ker ste se mi pa zasmilil, no. Koliko ste bil pa star takrat, ko ste bil vami zaljubljen? Ja, to so bila pač moja najbolj rosna leta, ki so me pač formirala. Vse, kar počnem, počnem, glih iz te frustracije vaše zavrnitve. Ranili ste me, srce ste me zruvali in potem ste rumbo gor presalali, kar je irske plese. Mm-hmm. No, vse veste, če bo kaj lažji, se je bilo pa v Slovenije vame takole zaljubljene in veliko jih je šlo in v samostan in se zapili in ne vem, poznam enega, ki je začel premok jaz, zato sem ga zavrnila, tako da... Vem. Sam vam pa pol vse ni bilo treba tistega bedenga surogata mene v bistvu... gospodične čas, mislim, zno me nadomestiti, ker uprostite, tle pa ni primerjave. Probil sem, ampak ni, to je brez vezi. To je neprimerljivo, neprimerljivo. Zunanje lepote vsaj. Absolutno. Ja, kje smo zdaj? Veste, koliko enih neprijetnih situacij je bilo v življenju, ker sem rekel, Desa, pardon, ne? Tako da, kar, pejmo naprej. Ali imaš čas za... Ja, ja, tako, pozem, ja, tako je bilo. Ja. Res mi je težko, no. Ampak ne, pelali ste tole v slepo ulico, ali gremo na pozitivne teme, lahko prihodnost gledamo. Ne, lahko prihodnost gledamo, lahko se še malo predstavi optimisti. Lahko. Pogovarjamo, ker sem si jo jaz ugledala. Ja.
bila je kar pocen, moram priznati, glede na to, da nas je 48 v našem stanovanju to gledali. Krasen, ja. Ja, te ima družinska cena. Ali ja. Pa rečemo, ja, to je cena v gospodinstvu. Ste se ne, malo zbasali, stisnili, pa je bilo, ne? A veste, te predstave prek spleta imajo res veliko prednosti, ne? Ni to, kar nekaj, dobro, ma, se prej sem večkrat tako ušvrkala na gledališče, ampak sem res ljubitelj, obožujem gledališče, ker ta interakcija s publiko seveda manjka. Ja. Ne? Ja. Ampak se navadaš, a veste, da publike zdaj ni, mogoče si celo bolj sproščen, kad ti noben nakašla v prvi vrsti, ali ja. Pa kaj igraš komedijo, pa te vsi takole gledajo. Ni ja, ne vem, kakšne komedije ste vi igrali, gospa Desa. Ne, gledala. Meni nikoli so takole gledali. A je gledali, ja, to sem tudi mislil, ja. Ja, no, mislim, lahko ličkaš koruzo zraven. Lahko. Ni. In to se, jaz mislim, da to je krena prihodnost, no. Za gledališče vaša predstava je imela zame ene par res vrhuncev. Eden je bil vaš rep. Jaz še nisem videla človeka tako dobro odrepati. S tako lepim repom, ne? Ne, ti, res izjemno, res. Hvala. Potem, vsi ste odlični, ne, in Ajkula. In rifle. Me je presenetil, ker jaz, dokler ga nisem zagledala, jaz nisem vedela, da je on še živ. Rifle je zelo živ. On je skoraj tak, kako se reče, bionski človek. On je, mislim, ne vem, če veste, ne, ampak on ima... Rifleta smo vzeli zato, ker je pač svojevrstna ikona. Je sem ga absolutno. Lepo prosil, izjemno rad ga imam, kmalo si ga bom dal tudi v tetovir. Verjete, če mačka ve, da si bom dal Rifleta v tetovirati. Rifleta si bom dal, tlele si ga bom dal tetovirati. Ja, pa kaj mora za to mačko vprašati? Dobro, okej, okay, sorry, ja, imate prav. Vpraš me, raj, kaj od črnih lukenj, ker... Ja. Mogoče ne, hvala lepa, ja. Ti ste z gledališčem ludost. Skratka, Rifle je krasen, ampak, veste, mi njega tam rabimo. On je ikona, njega kaj daš, on tam sam je in stvar je narejena. Ljudje gledajo in se smejejo. Slišala... Samo brešala oni Rifle. Ja, to je res. Ama šal? Ne, nima šala, ima par šal v besedilu, ampak dobro, se tudi Janez Hočevar je čist kul. Cool. Ja. Ne, se sem pa slišala, da ga boste dal na gače, da je lahko na odru stal. Mi hočemo Rifleta... Zdaj sem sedi. Ja, ne, sam sedi, se pride... Ja, se tudi ustane. Ja, kako ga pa pripeljete? Rifle ima, ja pa, to so pa zdaj triki iz zakulisja. Ne vem, če lahko to razkrivam, da iluzije ne zbijem gledalcem, ampak Rifle ima hojco že ugreno. On ima iz Titana hojco. Ja. Da ni že Titanika. Titanika, to sem hotel reči. Ja. On ima noter, to je vse takrat. Automatizirano. Mm-hmm. Veste? On pride, zgleda, kada pride sam. Tudi ima protezo, ima tudi... Iz Titanika, ki ima čuda sodobna tehnologije. On ima Bluetooth noter. On ima Bluetooth in on sploh ne govori. Ne? On je treba tekst, mi njega preko aplikacije upravljamo. Veste, perfekten. Sam pa, če se bo on kremiroval, ne bo šel v žaro not, ker Titan ostane, ne? Titan ne zgori, Titan je večer. On je nesmrten, se analidaš. Tudi Rifle ne gre nikamor, jaz bom prej končal. Vsi bomo prej v žari. Rifle, moj krasen, čudoviti, fantastični Rifle. Vsi ga imamo in Gojko Ajkula je tudi fajn. Kaj? Ajkula je tudi zelo ja, smešen. Je pa krasen. Ne, mi smo se zelo zabavali, ne, sploh moj mož je kar umrl od smeha. Ja, so žalje. No. Ne vem, zakaj. Ej, pa veste kva, prej ste rekli, da pogrešamo publiko pa tako naprej pa odnos. Ne, ne vem, če veste. Ne, se ne. Ampak Desa, no, kot prvo, pogrešam publiko, ampak mi imamo z njimi odnos. Publika sproti glasuje, koga bomo mi počeli. Ja. Kar pomeni predstavo, optimisti, v bistvu publika upravlja z nami tako kot z lutkami. Uh-huh. To je res. In to je v bistvu to je najlepši del. To je tako lepo. To je lepo. Za vas tudi super, ne? To je tako krasen. Pa mi vemo, kva oni govorijo, kako oni komunicirajo, kako se pogovarjajo. Lepo je. Jaz ne, imam je. Res fajn s tema dvema idiotoma na predstavi. Se vam vidi.
Sluka, Sluka, pridite še vi kdaj pogledat. No. Bom prišel. Vas prvo v ljudno vabim. To pri telefonom pridem, ali z ekranom, z televizijem? To je s televizijem, z ekranom, z interneti. A, z interneti. Z interneti prijete noter, klik, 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 klik. Kakšen pa je vaš odnos do interneta? Krasen, krasen. Meni je to en izmed boljših izumov, sploh od takrat, ko so me naučili, kako se ga uporablja. Odkar sem si kupil računalnik, pa sploh. Pa to je bilo pred dvemi meseci ali kako? Ja, no, zdaj, ja, morate vsem povedati, da sem vas klical za nasveta, ne kupam PC 386 ali 486, pa koliko rama. Kakšen pa je vaš odnos do avto? Do avtov? Ja. To je resnična zgodba. Jaz sem vsaj dve svoji vozili pozabil na parkingih in sem klical policijo, da so mi avto ukradli. In vedno, ko je policija prišla, so pač delali zapisnik. Jaz sem rekel, tlele sem ga parkiral, en je popisoval, drug je gledal kraj zločina in je prišel v manj kot petih minutah zdaj in rekel, a je tisle vaš avto. In potem mi je bilo neroden, ker pač samo ne znam se orientirati v prostoru in očitno času. To je res. Kaj si pa zgodil, da si pozabil? Ne, da ste pozabil? Hvala. Nič tazga, pač par kaj se je zgodil. Parkiral sem, šel sem, prišel sem nazaj in pač avto ni bil tam, kjer sem ga v sposobnem spominu pozabil. Enkrat sem se celo s kriminalisti pelil, ne, ker sem jih klical, da so mi avto ukradili, ampak da sem jaz že šel vmes domov. So rekli, Janeč, pridite na kraj zločina in so rekli, kako če pa nimam avta. In so prišli kriminalisti, torej te policaji, po me. Sem se usedel v tisto vozilo, bila sta tam mlajša policista, ki sta bila oblečena v civilne cune in sem rekel, ho, to je pa undercover, ste oblečeni k čapci, da jih pol hvatate. In sta rekla, ne, to so najne privatna oblačila. Tako da, iskreno se upravičujem. To je res, ja, grozen. Jaka te zanima iz spleta, v kakšnem odnosu si s COVID-om? A je prebolu, B se pazi, C se bo cepil. Spravo, ja. V kakšnem odnosu si s COVID-om? Ja. Jaka iz spleta. Ja. Splet, bil sem tam, tam je lepi kraj, so to odlične ušterije v spletu. Ja. Pozdravljamo se v spletu. Majo. Pa bazen imajo, tako je, to je tako. In to, ja. No, Jaka, jaz sem v COVID-u, držim ga zaenkrat na distancije, ampak upam, da bo tako tudi ostalo. Čakaj. Hotel sem samo popravil. Oh my god, čakaj, bom popravil. Bom popravil. Pust sem za vse sam jaz. Gospa Desa, koliko sem dolžen. Dej, Sluka, Sluka, ne preblizu, ne preblizu. Evo ga, takole, ja. Kar izvolite. Neka imate močne P-je, veste? Ja, tako imam močne P-je. Joj, ne vem, koga ste rekel, ko vas ne vidim. Kar nadaljujte, prosim. To se potem podpišemo lahko gor. Ja. A ja, moram me kaj vprašati, ali kje smo zdaj? Razmišljate o tem, da bi kupil bitcoine? Ne. Ja, v kakšnem odnosu ste vi z bitcoini? Ne, dejmo, čakajte malo, dejmo, bom še kaj potegnil tega. Mačka, mačka, ja. Kaj mi svetuješ, ali naj kupim bitcoine? Prosim, če lahko. Si slišala? Prav, da ne drugi štok zjet. A ja? Vsi, ki nas zdaj gledate, boste pa zdaj dobili tako izjemno informacijo glede bitcoinov in na splošno pač vlaganje denarja. Bitcoini, the end. Ja. Konc je z bitcoini. Ne, bitcoinov nam ben več kupoval, zato ker je en bitcoin 50 tisoč evrov ali kaj. Dolarjev, ja. Ja, no. Zdaj prihaja nova taka valuta. Kakšna že? Kriptovaluta. Ja. Iz kripte. Ja, iz kripte, ja. Bit zajci pa bit kure. Vedu sem, ker se hitro množijo, ne? Tako. Perfekten. Ker bitcoini se na
pač namnožijo to hiter. Razumem. Ja. Biti zajci, to boš obogatil v pari dneh, da znaš vedno. Se z Lipico so sami problemi, ne? Z Lipico so sami problemi, skozi je štala. Tako. Skozi je štala, ne? Ampak kako, jaz sumam, da biti prasci, pa tudi so fajn, ki pa držijo. Ki pa držijo neko, ki so pa stabilna valuta. Stabilni. Stabilni. Ja. Odvisen, komu v roke bojo prišli, veste? Razumem. Bit prasci. Kaj pa bit bug? Je pa podoben kakojn. Kaj pa bit človeška ribica? A, to da pa... si ti skrit, pa samo temi, sem so redke. Pa samo obresti. Perfekten, perfekten. Ne, da je mir bo spet ta odpustolske jame z njimi služil, ni šans. Ne? Ja. Dobar, dobar. Ti ampak človeške ribice, ne, ker smo v ljubezni do živalih, krasen. Kakšen je tvoj odnos do človeške ribice? Krasen. V sušiju mi je perfektna. A če bi mi, Slovenci, naredili jed, da bi mogel ti pojesti človeško ribico, ker ona zakrk nekaj luč, ne, v temi s temi night vision goggles, s temi, ne, bi vi to v vaši kleti s temi lesenimi rešetkami, to vi vzgajal? Človeške ribice. Ja, pa da bi jih pol pojel, pa da bi populariziral hrano človeške ribice. Absolutno. Da bi začel tako mi kot nek kaviar to. Absolutno. Mene sam zanima, a to gre kam v eter? Ker, ker jaz vem, da ima Jadranka Jura z mojo telefonsko. Tako da, če slučajno zginem... Veš kaj, če nas že kdo gleda, mislim, njih prav dost. Tako da, v redu. Ampak... ne, človeška ribica bi bila super, da bi vsi jedel. Zato, ker jo sploh ni treba, ti jo daš sam na luč, pa je skuhana. To je res. To je kaj, kaj jajc, ki ga vodo vrneš, ki zakrne. Pa malo potršilčka gor, ne? Pa imel tak slovenski kaviar. Ne? Ja, ja. I feel. Ali pa hren. Ali pa hren. Human fish. Ja, I feel human fish. Ali pa jajčica od človeške ribice. To je veš, koliko so jih stran zmetali v postojnski jami, ki so hoteli, da... Ti samo da, res, da kaviar iz človeške ribice... Pa, pa mogoče človeško ribico na tak ali drugače od cvrta, na kebabu. Ampak vse v temi. Vse v temi. To je ta potem posebna senzorična izkušnja. Tako. To je senzorična izkušnja. Pa to se kar z glavo poje, kar sardina, veš. Kar malo za hrusta. Ja, se, ampak se nima kosti. Fajn. Slovenija bi postala gastronomska prestolnica sveta. Postojna pa sploh. Kar bilo tam na šalterih, kar v glaških je že prodajalo. V kisu, v sol. V glaših? Pa a si ti predstavljaš... Špageti iz človeških ribic. Se ne vedo, kaj je špageti, se zato... to, kaj pa je, ne? Ja. Pismo, koliko enih poslovnih priložnosti se nam zdaj odpira? Samo 29 ljudi je to slišalo. Samo 29 ljudi je to slišalo. Perfekten. Tako da lahko še zmeram, da uspemo z perfekten. Poslovno skrivnostjo. Sam ena je bila pa Jadranka Jura. Super, ki me bo potolkla pred... Ne, Ljuba se je še pošalila, da je glavna valuta v Istri bi bila lahko bit osel. O, krasno. Hvala, Ljuba. Bit osel, pa tudi ta podrži, to pa se ne premakne z mesta, dokler se mu ne... Ne, to je pa trdna valuta, ne? Ja, spet smo pa trdni. Ja. Pa kaj pa? Boškarin je osel, ta istrsko govedo, sploh ni osel, no. To sam res. Pse, kako bi je Ljuba, Ljuba? Boškarin bi bil bioškarin. Ja, se že not... Bičkarin. Ok, mislim, da smo v finančne tele, bi rekel, investicijske preveč zatavali. A imate vi še kakšno vprašanje za našo mačko, ker pol bi drugač mogoče počas zaključali? Ne, ne, pa dejmo, če me pa ven mečete, pa ne, pa ne bo več vprašal. Ne, ne, ne. Kakšen imate pa vi odnos ogromen. Do ljudi, ki vas sprašujejo? bi rekel, zdi se mi, da... pogosto uspem dovolj dolgo, kako se reče lepo fejkati, dovolj dolgo se pretvarjati, da mi je fajn. Tako da res hvala, da sem lahko z vami. Ja, sej, jaz kljub temu pleksi steklu, ki naj varuje pred virusi, čutim, da to vašo energijo... Vem. Sreče in radosti, ki prekipevate. Ampak res prekipevam. Res prekipevate v sreče, ki lahko razgovarjate na vprašanje. Kako je lepo. Ste pa bil nek prvak plesni, no? To sem se zdaj skomitil. Bil sem marsikej. Ja. Ja, ja.
To se pravi, imamo še kakšno vprašanje? A bi me v kjero smer mogoče radi usmerali, ali imate kakšno, a sem kaj ključnega bo zabo vprašati o svoji prihodnosti, kar vi mogoče vidite, pa jaz ne, pa mačka, mačka, gospod Luka. Ja, mogoče, če boš daj, kaj boš čez 5 let, ker ne boš več slaven? Odlično. Kaj bom čez 5 let, ja, ker ne boš več slaven, čez 5 let. Kaj bom čez 5 let, ko ne bom več slaven? Ali prej? A mačko sprašujete? Ne, če lahko, kar vi povejte. Sorry. A si slišala? Okay. Ali je to že kozmetičarka? Najbrž odgovor žalosten. Ne. Čak. Čuječen, bi jaz rekel. Možno. Ja. Še en poklic. Bi rekla mogoče bolj hobi. Dobar. Pol, ker boste že kozmetičarka, ne? Boste astronaut. Astronaut? Uh-huh. Sem vedel sem. To sem pa prav vedel. To sem pa vedel. Od mladosti že uživam v tem, da si natikam akvarije na glavo. In mi je jasno. To je, to pa je, zato pa sem ustvarjen. To sem pa prav poklican. Ampak bo hobi. Na kjer planet bi pa si želel, recimo? Mislim. Kje se vidite? Na kjer bo planetu? Mislim, kakšen je vaš odnos do planetov? Hvala. Planete imam rad. Zelo rad imam planete, take ali drugačne. Ni pa fora, imam zdaj prav deleč na nek planet letu. Meni je dovolj, da me ta moja astronautska hobi, astronautska pot pele, ne vem, vsaj do Medvod. Nekaj bo. V redu je. Včasih, jaz sem bil enkrat na Koroškem, večkrat sem bil na Koroškem, ampak enkrat sem se pač tudi stopil iz avta in zame je bil že to čist drug planet. Tako da, nimam velikih ambicij, kar se tiče tega, kako se reče, astronautskega hobija. Kaj ste pa po horoskopu, še to vas vprašam? Svašta. Kar šle. Kakšen pa je vaš odnos do horoskopa? Hvala lepa, zelo intimen. Hvala lepa, da nekdo mislim, poganja ta pogovor naprej. Gledalci zanimajo, v kakšnem odnosu ste in zato se pogovarjamo o odnosih. V kakšnem odnosu ste do horoskopa? Krasen. Kadar ne hodim k gospe Desi na pogovore, k gospe Muck, z njeno Muco, se obračam na horoskope. Jaz v bistvu ravnam celo življenje po horoskopih. Ja. Uh-huh. Ja. Meni je enkrat horoskop rekel, danes je lep dan za iti na televizijo, pa sem šel. Danes je lep dan za hofer, evo me. Hop, hop. Ja. Uh-huh. Jaz sem spred strelec, zadi devica. Kaj ste? Strelec sem spred, zadi sem pa devica. Aha, krasen. Ja. Krasen. Perfekten. Jaz sem devica spred in zadi. Jaz sem devica all around. Jaz sem dvojna kakšen devica. Kakšen pa je vaš odnos do devic? Zelo, zelo spoštljiv. A ste res devica po horoskopu ali je to šala? In ker sem jaz tudi namreč. Vem. Glihal kup štriha, koga sem pa rekel. Ne? Jaz sem devica in v tem ta drugem, ki pol te vi te astro... crazy, veste, v tem ascendentu, ali kako se reče, ne? Ja. Da? A tudi v ascendentu ste jaz sem se? Temu se reče, rekel... Kakšen je vaš odnos do ascendenta? Pa dej! Izjemen. Mislim, da je prišel trenutek, da kakšen je vaš odnos do konca? da zaključimo mi ta naš pogovor. Nisem se tako zelo dolgo časa, koliko sem pričakvala, priznam. Ja, hvala. Sem tudi kaj zanimivega zvedla. Kako je lepo, kaj vi pohvalite. Mačka v mesi se ne sicer enkrat zaspala, sem je mogla prezbuditi. Kako je s tvojo depresijo? Mi dva sva tako v takem odnosu, enkrat sva skupaj, enkrat ne, odvisno od valov. No. Uh-huh. It's complicated, bi rekel. Kako je pa z vašo depresijo? Zdaj se je poslabšal. Ampak nič hudega, sej konec je blizu, tako ali drugače. Ne, sem moh malo vsi umrli, tako da bi bile to najbolj optimistične zaključne besede. Ne? Za nocoj, dragi gledalci in gledalka, jaz vas res vse zelo lepo pozdravljam in vas vabim. Čez 2 petka, zdaj bomo malo manjkali en petek, ker
kaj ti, ti imaš pregled na psihiatrični kliniki, ne? Ja. Ja, da, to mi se križa. Jaz imam pa botoks. Tako da glih takrat nas ne bo, ampak se vidimo res 5. marca in vas čaka presenečenje, kar se tiče gosta, še posebej vabim gledalke, ker boste res uživali. Lahko noč. Adio. Bravo, Lado.